polarni zapis kompletnih števil. Dajmo si narisati kompleksno ravnino. Pa tukaj izberemo neko kompleksno število v prvem kvadrantu. Prav to naj bo kompleksno število z. V kartezičnem zapisu že vemo, da to število z izgleda kot x plus y krat y. Zdaj tale x, to je x koordinata. In pa tale y, to je pa y koordinata. Spravi, za kompleksno število rabimo dva podatka. Naj namesto x pa y koordinate bi lahko vzeli druga dva podatka, in sicer kot, ki ga bom označil s fi, in pa dolžino. Spravi, dolžino tega kompleksnega števila pa jo bom označil z absolutna vrednost od z. In zdaj, kakšna je povezava med x, y pa absolutno vrednost od z in fi. Spravi, x, če pogledamo tale trikotnik, pravokotni trikotnik, kako se zdaj x izrazi z dolžino hipotenuze in pa s kotom med hipotenuzo in pripadajočo kateto? Ja, če se spomnite kosinus, definicije kosinusa, je to kar absolutna vrednost od z krat kosinus vmesnega kota. In podobno za y. Y je pa absolutna vrednost od z krat sinus vmesnega kota. Tako da zdaj lahko z zapišem kot v kartezičnem x plus iy. Namesto x-a bom pa zdaj vstavil tole formulo 1, namesto y-a bom pa vstavil formulo 2. Pravi z krat kosinus fi plus i krat absolutna vrednost od z sinus fi. In zdaj, če izpostavim absolutno vrednost od z, dobimo v oklepaju kosinus od fi plus i krat sinus od fi. In temu, kar smo tukaj napisali, temu rečemo polarni zapis kompleksnega števila. Se pravi, v polarnem zapisu nastopa ta absolutna vrednost kompleksnega števila in pa kot. To sta tista dva podatka, ki nam natančno določata kompleksno število z. Zdaj, tukaj se moramo vprašati dve stvari. Pri kartezičnem zapisu vemo, da sta x in y koordinata natančno določeni. Prav, x koordinata je realni del, natančno določen, in pa y koordinata je tudi natančno določena, ker je imaginarni del. No, zdaj v tem polarnem zapisu imamo pa ta absolutno vrednost, se pravi, to je dolžina kompleksnega števila, in ta je tudi enolično določena. Pravi, absolutna vrednost. Je enolično določena. Enolično pomeni, da vsako kompleksno število ima samo eno absolutno vrednost. Zdaj, tale fi, temu pa rečemo polarni kot. No, ta pa ni čist enolično določen, zaradi tega, ker
Mi se lahko zavrtimo za 2π, pa pridemo v isto kompleksno število. Pa potem se lahko zavrtimo še za 2π, pa spet pridemo v isto kompleksno število. Tako da v resnici je ta kot fi do mnogokratnika 2kπ točno določen. Pravi, je do mnogokratnika kota 2π natančno določen. Prav bom tukaj napisal, če je z enako absolutna vrednost od z kosinus fi plus i krat sinus fi, potem je tudi enak absolutna vrednost od z krat kosinus ta istega kota, ki mu prištejemo poljuben večkratnik pi, 2π, prav 2kπ plus, ampak ta isti večkratnik moramo prišteti pa tudi ta drugemu. Kotu pri sinusu, pravi sinus od fi plus 2kπ. K je tukaj poljubno celo število. No, tukaj zgoraj smo že videli pretvorbo iz polarnega v kartezično. Prav, če imamo neko kompleksno število zapisano z absolutno vrednostjo in pa s kotom, potem bomo po teh dveh formulah 1 in 2 prišli do x in y koordinate. Spravi, iz polarnega v kartezično. Pridemo po formulah 1 in 2 zgoraj. Kaj pa obratno? Iz kartezičnega v polarno. Bom še enkrat narisal tole slikico od zgoraj. Prav imamo kompleksno ravnino, neko kompleksno število z, zapisano v karteziičnem zapisu x plus iy. Zdaj bi pa radi ugotovili, koliko je tale kot fi in pa koliko je absolutna vrednost. No, zdaj tole absolutno vrednost, se boste hiter spomnili, da lahko zračunamo po Pitagorovem izreku, ker imamo tale pravokotni trikotnik tukaj, s stranicama, s katetama x in y. Tako da absolutna vrednost od z je kar po Pitagorovem izreku x kvadrat plus y kvadrat in vse skupaj je pod korenom. Kako pa pride do tega kota fi? Uporabljati smemo pa sem tale y pa x, ker to sta naša podatka. Ja, tle se pa spomnimo še ene kotne funkcije, prej zgoraj smo imeli kosinus pa sinus. No, ta kotna funkcija, ki jo pa tukaj potrebujemo, je pa tangens, ki povezuje dolžini katet. In če se spomnite definicije tangensa, se pravi tangens od fi, to je kar dolžina nasprotne katete, lomljeno dolžina priležne katete. In kako potem pridemo do fija? Ja, fi je pa potem enak arcus tangens od y z x. No, tukaj moramo biti pazljivi. Zdaj,
Bili smo v prvem kvadrantu, tako da ta formula je v redu. Ampak ta formula ne bo v redu, če ne bomo v prvem ali pa v četrtem kvadrantu. Pa bomo to premislili. Zdaj, tukaj se zapišite. Pazi. Formula velja, ker smo v prvem kvadrantu. Pravi, če spomnite, to je prvi kvadrant, drugi kvadrant, tretji kvadrant in pa četrti kvadrant. No, zakaj? Zakaj ta formula velja samo za prvi kvadrant in pa za četrti kvadrant bo tudi veljala? Dajmo si tukaj narisati graf tangensa. Prav, spomnite se, da je tangens definiran povsod, razen v pi polovic, 3 pi polovic, 5 pi polovic in tako naprej in podobno. Minus pi polovic, minus 3 pi polovic, minus 5 pi polovic. Zdaj, tukaj bom narisal pi polovic, pa potem pi, pa 3 pi polovic in tako naprej. Pa tukaj minus pi polovic, minus pi, minus 3 pi polovic in tako naprej. No in pi polovic, minus pi polovic, pi polovic, 3 pi polovic, pa tukaj minus 3 pi polovic. To so vse vertikalne asimptote za tangens, ker tangens je v resnici definiran kot kosinus lomljeno kosinus. In v teh, v asimptotah ima kosinus vrednost nič. Tako da tle v resnici delimo z nič. Tako da tam ni tangens definiran. No, vmes zgleda pa takole. Tako pa periodičen je s periodo pi. No, arkus tangens je pa inverzna funkcija od tangensa. Ampak inverzno funkcijo lahko definiramo sem na nekem območju, kjer je naša funkcija injektivna. In za tangens, za arkus tangens velja dogovor, da se izbere tole območje od minus pi polovic do pi polovic. Tukaj je tangens injektiven in potem je arkus tangens dobimo tako, da graf funkcije tangens zrcalimo prek simetrale lihih kvadrantov. Pravi, arkus tangens pa zgleda takole. Pravi, pi polovic pa minus pi polovic. To je pa graf arkus tangensa. Tako da ta izraz arkus tangens od y z x pripada, prav, arkus tangens od nekega argumenta x pripada intervalu od minus pi polovic do pi polovic. Se pravi, če bomo mi fi tukaj zgore v tej formuli računali kot arkus tangens od y z x, potem bomo dobili rezultat med minus pi polovic in pi polovic. Pravi, ta rezultat bo od minus pi polovic do pi polovic, kar pomeni, da bomo v prvem ali pa v četrtem kvadrantu. Tako da ta formula velja za prvi in pa četrti kvadrant. Pravi, zaključek. Fi, polarni kot,
je kar enak arcus tangens od y lomljeno z x, če kompleksno število z leži v prvem ali četrtem kvadrantu. Zdaj v nadaljevanju bomo pa premislili, kaj pa, če leži v tretjem ali pa v drugem kvadrantu. No, videli bomo, da v tem primeru je pa treba prišteti kotu še pi. Tako da dajmo obravnavati še ostale možnosti. Pa dajmo najprej reči, da kompleksno število leži kar na y osi. Se pravi, recimo, da je x enako nič, pa naj bo y večji od nič. To pomeni, da imamo tale primer, ko naše kompleksno število leži tukaj nekje zgoraj. No, v tem primeru vemo, da je kot kar enak pi polovic. Prav tale kot je kar pi polovic in pa absolutna vrednost je kar enaka y koordinati. Potem druga možnost, x je manjši od nič in pa y je večji od nič. To ravno definira drugi kvadrant. Prav z je nekje tukaj. X je manjši od nič in pa y je večji od nič. No in če bomo v tem primeru zračunali arcus tangens od y lomljeno z x, bomo v resnici dobili tale kot. Prav tale kot bomo dobili. Prav fi bo arcus tangens od y z x. Bom ga označil s fi tilda. Ampak nas pa zanima tale kot. Fi. Ja, kako pa tako dobimo? Je pa zadost, da od tega kota fi tilda, ki bo negativen, bodi si odštejemo minus pi, ali pa prištejemo pi. V vsakem primeru je to isto, kot da bi naše kompleksno število tukaj, ki smo ga dobili v četrtem kvadrantu, prezrcali v drugi kvadrant. Prav pravi fi bo potem fi tilda plus pi, kar je arcus tangens od y z x plus fi, plus pi. No, potem imamo tretjo možnost, ko je x manjši od nič, pa y enak nič. To je primer, ko število leži na negativnem delu x osi, prav tukaj. V tem primeru je kot kar enak pi. Pravi tale kot fi je enak pi. In pa absolutna vrednost od kompleksnega števila je kar absolutna vrednost od x, kar je minus x. Zato, ker zdaj vemo, da x je manjši od nič. Četrta možnost je, ko sta oba x in y negativna. V tem primeru smo v tretjem kvadrantu. Smo
zajednik tukaj, to je x, to je y. In če gremo računati y z x, argus tangens od y z x, oba y in x sta negativna, se pravi bo y z x pozitiven, tako da v resnici bomo dobili tale kot fi tilda. Fi tilda je arcus tangens od y z x. Zdaj, da dobimo pa kot, ki nas zanima, to se pravi, to je pa tale kot, to je fi. Moramo pa temu fi tilda spet bodi si odštet pi, bodi si prištet pi. No, pa dajmo se dogovoriti, da bomo kar prišteli pi. Prav, to je pa arcus tangens od y z x plus pi. In ostal nam je sem še tata zadnji, tako rečeno, spet degenereran primer, ker tukaj spet ne rabimo arcus tangensa računati, ampak sem premislimo. To se pravi primer, ko je x enak nič, pa y manjši od nič. Število leži na negativnem delu y osi. V tem primeru je pa kot, ki nas zanima, pa tale. No in ta kot je pa kar 3pi polovic. In dolžina z-ja je potem minus y, ker vemo, da je y negativen, se pravi minus y. Šesti primer, ko bi bil pa x pozitiven pa y negativen, bi bili pa v četrtem kvadrantu, ampak za tega smo pa že prej premislili, da lahko računamo kot kar kot arcus tangens od fi, od y z x. Tako da, če zdaj povzamem, povzetek, absolutna vrednost od z-ja je po Pitagorovem izreku x kvadrat plus y kvadrat, polarni kot pa je enak arcus tangens od y z x, če je z v prvem ali četrtem kvadrantu. Potem arcus tangens od y z x plus pi, če je z v drugem ali tretjem kvadrantu. Potem pa je enak pi polovic, če je z enak i krat y in je y večji od nič. Potem pi, če je z enak x, kjer je x manjši od nič. Potem 3pi polovic, če je z i krat y, pa je y manjši od nič. In s tem smo obravnavali vse možnosti.